Mi jaz ustrajam zato, ker se ne splača obupati, ustrajnost te vleče naprej in te pripelje do cilja, ki si si ga zadal. In ravno včeraj so se Jerneju Slivniku izpolnile sanje. Hrušičan je izpolnil še zadnji pogoj in odhaja na paraolimpijske igre v Južno Korejo. Nekako sem čakal to zelo dolg časa, vedel sem, da sem dosti pripravljen. Nisem mi poklopil na prejšnjih tekmah, ampak sem vedel, da se enkrat bo tudi to obrnil. Je pa Jernej včeraj z nekdanjimi olimpijci v jeseniško hokejsko dvorano pod Mežaklo prinesel slovensko baklo. Hokejisti, ki so nastopali na olimpijskih igrah v Sarajevu, se še zelo živo spominjajo tistih dni. In če tudi so bili tam domača ekipa, bi jim kakšen navijač več iz domačih logov prav prišel. Podpora je sicer bila, ampak ni bila tako domača, kot bi bila doma. Navijači so sestavni del športa in logično je, da če je olimpijada nekje v bližini, oziroma če je nekje delač, je zelo dobrodošlo, da pridejo domači navijači, ker seveda takrat, če je jugoslovanska zastava, zdaj v tem trenutku slovenska, logično, da potegne. Simbioza med olimpijskimi tekmovalci in njihovimi podporniki je lahko neverjetna. Na takšnih dogodkih postanejo eno. Gleda se en drugega, v bistvu tam res to živiš kot družina. Tudi te zvezde največje, ki so bile tudi v vasi, tako da smo se slikali, v bistvu smo se družili. Pač to je res doživetje, ki ga prvošem vsakmu športniku. In ravno o takšnem duhu, ki ga je bilo moč čutiti v vsakem kotičku jeseniške ledene dvorane, so pozdravili olimpijsko baklo na njeni slovenski poti. Danes se bo ustavila v Tržiču.